Σιγά, τώρα τα άλλα, αν είναι να τα άλλα. Razmišljali smo, kaj bi šli na poldnevni izlet, da je lepo, zanimivo za otroke in pa da ni preveč za hoditi. In se tako odločili za Kraški rob, natančneje za Beli Badin. V vasi Sočerga zavijamo ostro levo za Sveti Kvirk, kjer parkiramo. Pot nadaljujemo proti jugovzhodu po markirani planinski poti. Pot nas vodi po vrhu grebena in že zelo hitro se srečamo s prvo zanimivostjo – bunkerjem. Ne bi imeli strehe, pa smo daleč od avta, pa bi bil zdaj dež, bi se lahko skrili v tale bunker. A ne? Pa bi bilo prav super zavetišče. Ja. Kaj imamo to? Markacija. In kaj na markacija kaže? Da smo na pravi poti. Bravo, spremite. Za tale izlet vam priporočam, da izberete jutranje ali pa večerne ure. Mi smo tukaj ravno čez opoldne, ker smo se predolgo zjutraj odpravljali in je kar vroče. No, tukaj smo prišli do razcepa, kar je v bistvu super, ker lahko naredimo krožno pot. Ta krajši del gre čisto po Kraškem robu, ampak mi bomo izbrali daljšo pot, zato ker gre več po senci. Pot je lahka, je pa danes kar vroče. Preugošten izlet, ti rečem. Veli Badin domačini imenujejo tudi ušesa Istre, to pa zato, ker spodmoli zaradi svoje oblike delujejo zelo akustično. In pravijo, da tako v svoje stene ujamejo še 5 okoliških vasi. To je spodmol, ki prišla je voda in ga izdolbila. Ni pa čisto jasno, kako so spodmoli nastali. Najverjetneje gre za del nekdanje podzemne jame, ki je zgubila del stene. Da pa nikoli več ne zamudiš dogodivščin Lidlove vitalnice, se pa subscribe na Lidlov YouTube kanal. Celoten izlet smo z našim tempom potrebovali dobre 3 ure, pot pa je izredno slikovita in popolnoma nezahtevna. A ti je bil všeč izlet? Ja. Kaj pa ti je bilo najbolj všeč? Pa bi na tistih velikanskih skalah. Zmanjka baterij. Pa je pa oči dober. Oči je še vedno odnačen. Adios.